Dobar dan in pozdravljeni na YouTube-ovem kanalu Ambasador kulture. Moje ime je Miha in v tem videu se bomo pogovarjali o skladateljih Ipavec. Letos praznujemo leto Josipa Ipavca, saj je 8. februarja minilo natanko 100 let od njegove smrti. Ipavci so bili slavna družina zdravnikov in skladateljev iz Šentjurja, mesta, ki ga danes najbolj poznamo po tej skladbi. Šentjur, metropola, Šentjur, metropola, štajerskega futbala. Pred 100 leti pa so v Šentjurju v glavnem prepevali skladbe skladateljev Ipavec. Josip je bil sin Gustava Ipavca, ki je bil zdravnik, skladatelj in tudi župan mesta. Bil je tak frajer, da ga je na domu osebno obiskal cesar Franc Jožef I. Vsi Ipavci so bili tudi veliki domoljubi, kar se pozna v besedilih njihovih skladb za zbore. Gustav je med drugim avtor danes že po narodilih pesmi Kje so moje rožice in Slovenec sem. Slovenec sem, Slovenec sem, Verjetno najplodovitejši skladatelj v tej družini je bil Gustavov brat in Josipov stric Benjamin. Tudi on je bil zdravnik, je pa edini v družini študiral še glasbo in bil zelo pomemben za razvoj slovenske umetniške glasbe nasploh. Napisal je prvo opereto v slovenskem jeziku, ki nosi naslov Tičnik. In ja, ta beseda pomeni točno to, kar mislite. Tičnik je kletka za ptice. Benjamin Ipavec je napisal tudi prvo slovensko opero z naslovom Peharski plemiči. Slovi sem spil skozi vasloni, leboj mokre plačita, presel sem višji vinovi in ljubimo deklita. Mu pa ti dve deli nista prinesli posebnega priznanja ali občudovanja kolegov skladateljev iz Ljubljane. To svoje nezadovoljstvo je enkrat povzel z izjavo, ki jo bo za vas v originalnem narečju prebral naš glasbeni prijatelj iz Šentjurja, kontrabasist Janez Hrv. Je rekel, da umetnost je čudovita samo vedno svije. Verjetno največkrat izvajana in najbolj znana skladba Benjamina Ipavca je njegova Serenada za godalni orkester. Delček iz te skladbe kot avizo uporabljajo tudi na Radio Ars, tretjem programu Radija Slovenija, na katerem lahko 24 ur na dan uživate v čudoviti umetniški glasbi. Zdaj pa končno še glasbeni osebnosti leta 2021 Josipu Ipavcu, ki je bil torej Benjaminov nečak in 7. otrok Gustava. Tudi on je študiral medicino v Gradcu in v tem času dirigiral slovenskemu pevskemu zboru Triglav. Od omenjenih treh je njegov skladateljski opus v bistvu najmanjši, verjetno tudi zato, ker je zaradi bolezni umrl star komaj 47 let in je zato imel za komponiranje tudi bistveno manj časa. Njegova prva večja skladba je bila baletna pantomima Možiček. Zatem je tudi on napisal opereto z naslovom Princeska vrtoglavka, ki pa mu je v času njegovega življenja ni uspelo spraviti na oder. Največji del njegovega opusa, tako kot tudi pri očetu in stricu, predstavljajo samospevi, torej skladbe za glas in klavir. Za vse informacije se najlepše zahvaljujemo Wikipediji, vas pa vabim, da si ogledate še naše druge videoposnetke ali pa še raje, prisluhnite glasbi skladateljev Ipavec. Do naslednjič!